Zdravo, moje ime je Ksenija Repina. Po izobrazbi sem dramaturginja, kar pomeni, da sem študirala na Akademiji za gledališče, radio, film in televizijo v Ljubljani. Sedaj pa delujem kot vodja stikov z javnostmi oziroma na kratko PR za mrežo KONS. Mreža KONS je platforma za sodobno raziskovalno umetnost. Najprej mogoče nekaj o moji izobrazbi oziroma na kak način sem prišla od dramaturginje do vodje stikov z javnostmi. V bistvu zelo na kratko. Zdi se mi zelo pomembno, da človek nekako raziskuje in da se skozi izobraževanje formalno in neformalno najde. Se pravi, da ve, kaj mu ustreza in da se hkrati tudi zaveda, da mu neka uniformirana izobrazba ne bo v bistvu ponudila poklica, ampak ker obstaja v bistvu tak širok diapazon možnosti, kaj vse lahko počnemo in zakaj vse izobrazbe v bistvu ne potrebujemo, ampak potrebujemo bolj izkušnje, je prav to pomembno. In v bistvu tekom študija in že v srednji šoli in tudi po študiju sem v bistvu delovala na različnih poljih gledališča, umetnosti nasploh, filma, televizije, videa. Tudi mode, in delovala v bistvu kot producentka, organizatorka, koordinatorka, kot piska oziroma avtorica besedil. Sodelovala sem kot urednica, tajnica režije, scenaristka, sodelavka za kostumografijo in scenografijo, in v bistvu znotraj tega sem nekako našla to ljubezen do estetike, ljubezen do besede, ljubezen do izražanja, oziroma tudi do samega jasnega izražanja v bistvu določenih idej. In to je v bistvu tudi nekako vodilo tistega, ki dela kot predstavnik stikov z javnostmi. Se pravi, je most med posamezno organizacijo, podjetjem, mehanizmom oziroma organizmom in med javnostjo, splošno ali strokovno. Se pravi, kaj obsega moje delo? Moje delo je v bistvu informiranje o dejavnostih, dogajanjih, aktivnostih mreže KONS preko različnih medijev in skozi različne načine. To pomeni priprava in komunikacija, se pravi priprava sporočil za javnost in komunikacija z mediji, to so tiskani mediji, radio, televizija in seveda še drugi. Poleg tega pa komuniciram tudi preko spletnih strani, se pravi priprava besedil za spletne strani, Facebook, Instagram. Hkrati pa se dejavnosti projekta KONS oziroma tudi umetniški projekti predstavljajo skozi video vsebine, kar pomeni tudi, da sodelujem kot scenaristka oziroma koscenaristka in nekako producentka oziroma tista potisna sila, ki izvede, pripravi ekipo za samo snemanje video vsebin. Poleg tega pa seveda še pripravljam tiskovine oziroma različne materiale. To so plakati, letaki, brošure in pa zahtevnejše zadeve, kot so katalogi, almanahi, morda tudi knjige. In pri katerih je seveda pomembna to izražanje vizije, ciljev posameznega projekta. Moje delovno okolje je pravzaprav preprosto. Potrebujem le telefon, dobro povezavo in pa računalnik. Sicer pa mi je najpomembneje, da delam v bistvu z ljudmi, ki oddajajo to pozitivno energijo in ki nekako se začutimo oziroma delujemo v podobnih smereh, ampak ne nujno na iste načine. Se pravi, v bistvu, kar želim povedati, je to, da je pomembno, da ko delamo, da delamo z ljudmi, s katerimi se razumemo, s katerimi smo pripravljeni izmenjati mnenje oziroma kjer se počutimo tudi varni, sprejeti in na tak način izražamo svojo kreativnost, svojo svobodo tudi.
Prihodnost samega poklica, stikov z javnostmi, zagotovo ni zaskrbljujoče, saj sem prepričana, da vsako podjetje, vsaka organizacija, vsak mehanizem oziroma društvo ali najmanjša v bistvu enota, skupnost potrebuje nekoga, ki sproži ta potisk od same skupnosti oziroma organizacije do javnosti. Zmeraj bo pomembno, kaj delamo, ne samo mi, ampak govorim pač nasploh. In v bistvu zato delamo, ne delamo zgolj za sebe, ampak delamo v bistvu za skupnost, za družbo, v kateri smo. Zato me v bistvu ne skrbi niti prihodnost projekta Kons, ki je v bistvu šele začetek nečesa večjega. Stik z javnostmi pa bo vselej nujen in potreben, ampak verjetno se bodo le spremenili načini, tako kot so sprva bili le tiskani mediji, zatem radio, potem televizija, prišel je internet in z internetom se je zgodil en plaz različnih aplikacij, ki omogočajo komunikacijo tudi širše, onkraj meja določenega mesta, države in tako naprej. To je to na kratko. Hvala.